Uradniki in politiki bi morali vsa svoja dejanja tehtati in meriti tudi z vatlom državotvornosti, tako kot to počnejo vsi povsod v naši soseščini. A pri nas celo registrske avtomobilske tablice izkazujejo nedržavotvorno držo. Slika je slaba, ampak vidim, da se, upam, da se vseeno vidi. Namreč, dodatne črke v slovenskih registrskih oznakah niso izbrane po abecednem redu, kot bi pričakovali v urejeni državi in kot je primer celo na Hrvaškem, torej najprej AA, potem AB, AC in tako dalje. Oznako DR pa bi po mojem lahko dobil samo zdravnik, da ga prepoznamo na cesti, če ga potrebujemo. Temveč je ta redosled na videz brez reda, vendar po mojem štetju v približno 30 odstotkih zaporedjem takih dveh črk, ki predstavljajo registrsko oznako kakega mesta v državah nekdanje Jugoslavije. Pripominjam, ko so v Zagrebu prišli do BF in bi morali nadaljevati z BG, so to kombinacijo preskočili in nadaljevali z BH.